Ko se danes pogovarjaš z ljudmi in jih vprašaš, ali jih je smrti strah, pa mnogo od njih odgovori pritrdilno. In ko jih vprašaš naprej, zakaj, večina od njih odgovori: strah me je trpljenja in bolečine in počasnega umiranja. In o tem se danes pogovarjamo. O tem, ali lahko nekdo v takem trenutku, ko ne vidi več izhoda, ko neznosno trpi, seveda po svoji lastni oceni, ne po oceni nekoga drugega, sprejme odločitev o tem, ali želi še vedno odštevati dneve, ure, minute, nekateri tudi sekunde neznosnih bolečin, neznosnega trpljenja, ali pa lahko v nekem trenutku reče, da ima dovolj. Samo to je vprašanje. In jasno bo potrebno odgovoriti na vsa ta zavajanja, na vse ta sprenevedanja, na sejanje strahu o tem, kako se bo zdaj ljudi ubijalo, kako bomo uzakonili smrt in podobno. In ni prav, da to počnete. Ni prav, da počnete to na način, da točno tem ljudem, o katerih sem govorila na začetku razprave, ki se smrti bojijo, ki se tega trpljenja bojijo, odrekate pravico na misel, da lahko to v nekem trenutku tudi končajo. Da lahko o tem odločajo sami. Ne tako kot danes nekdo drug namesto njih. Odločanje o lastnem telesu, pa tudi odločanje o zdravljenju, mora biti stvar vsakega posameznika. In jaz v to odločanje o lastnem telesu uvrščam tudi to pravico. Tudi pravico o tem, kdaj in kako bom to svoje življenje, ne življenje nekoga drugega, končala. Če si to želim, če ne morem več. O tem se pogovarjamo.